Kako je stopinj? Kaj imaš čaran hudi? Kako je stopinj? Ko ne vem, 21. Jaz bi tako rada sladoled. Kako bi rada sladoled? Zdaj bi ful pasel, ker zdaj je ful vroče. Jaz bi rada enega limoninega, ker je tako vroče, bo še uspičujoč. Tak bi rada li en limonin sladoled. Ja, ful bi pasel, prvi vroče. Se vroče, kot se vroče. Zdravo! Zdravo! Živjo, slišala sem, da želite en limonin sladoled. Ja. Jaz ga imam pa doma na pretek, bi prišli k meni. Absolutno ne. Ja, no, zakaj ne? Je pa pridi. Za ston bo. Je pa pridi, no, če bi si zahod za sladoled, pridi. Če pa pridi, no, nemo. Vse bo v redu. Kar za vami. A tja? Meni nimam. Jaz sem želim imeti prijatelje.